Žled, ki je v začetku februarja po vsej državi povzročil ogromno težav, je veliko škodo povzročil tudi gasilcem na njihovi opremi. Tudi gasilcem iz Ruš, ki so se neumorno borili z vremensko ujmo in seveda pripomogli k normalni prevoznosti cest in zagotovitvi dobave električne energije. Zaradi tega smo najbolj trepetali, lahko rečemo. No, ker denarja za nujno potrebne gasilske pripomočke ni, to soboto pripravlja dobrodelni stand-up. Več o tem z mojimi gosti. Dobro jutro vsem trem. Dobro jutro. Grega, najprej vprašanje zate. Omenil sem, da ste imeli ruški gasilci veliko dela, namreč značilnost samega območja, na katerem delujete, je velika gozdnatost in ravno z drevesi je bilo v tem času žleda največ težav. Koliko dela ste opravili? Opravili smo čez 1000 ur prostovoljnega dela, to seveda brezplačnega. To potem goznatost je pri nas res, pa še senčna lega, to je tudi problem. Pa nismo samo mi delali, ampak kar cela Slovenija je tukaj imela problem s tem žledom, ker država ni bila pripravljena, niti ljudje, niti mi nismo bili pripravljeni na to. Žal elektrika, tako ste omenili, brez smo ostali samo zaradi tega, ker ni se obnavljalo, koliko smo ugotovili zdaj po analizah. Sicer pa imate težave, gasilci, namreč ravno zaradi tega, ker je vaša oprema poškodovana, tudi finančno ste tako ali drugače podhranjeni, čeprav vedno, ko pride do kakršnih koli težav, ste gasilci tisti, ki vas prvi kličemo na pomoč. Kakšno škodo je utrpela vaša oprema? Tudi vaš kolega je konec koncev bil poškodovan na Ruškem. Ja, samo moramo potrkati po lesu, hvala Bogu. Ni bila ta huda poškodba, je že koliko toliko vredo z njegovo nogo. Oprema, to je pa danes problem, ko poznamo, včasih smo samo požare poznali, večinoma gasilci danes poznamo poplave, za vse je mogli imeti svojo opremo, to pa žal je to zelo draga stvar. Zdaj, če enega gasilca za primer intervencijsko obleko, da kupimo pa čelado, škornje, to prije okoli 1500 evrov do 2000 evrov, zdaj pa država nam daje zakone, financira nas, tako vemo, bolj malo. Mogli bi na vsakih toliko let nam dajo, da tudi če imaš enkrat gor obleko, bi jo mogo menjati, ali pa če sloh nimaš, jo moraš menjati. Ampak vseeno, to je praktično zelo mali strošek, če računamo, da rešujete človeška življenja. Ja, definitivno. Sicer bodo gasilci skrbeli tudi, da bodo človeška življenja varna na samem stand-upu, kot rečeno 29. ob 19. v športni dvorani Ruše. Trije stand-up komiki boste dodobra nasmejali vse tiste. Martina, zakaj si se odločila pristopiti k samemu projektu? Ja, v bistvu zelo spoštujem gasilce. Prvo, da se opravičim zaradi svojega moje žametnega glasu. Ja, pevka sem drugače in sem si poškodovala. Ne, ampak res, z gasilci zelo dosti sodelujemo, tudi ko so bile poplave. In mojim prijatelji pač so bili v stiski, sem videla, da so gasilci bili tisti, ki so bili cele noči zunaj. In ko sem videla, kako ljudje trpijo in koliko jim pomagajo, mi je to bilo tako jasno. In potem, ko se zgodilo še to žledo, vse smo vsi opazovali, vsi se čudili njihovi odločnosti in odkot jim energija. In potem, ko smo se mi odskrivali, ker nas je zeblo, so oni bili zunaj vsak dan in vsako uro. In ko so vprašali, če jim lahko kakokoli pomagamo, smo rekli, kakoli pa dajmo. Potem pa dajmo dvorano, dajmo probati zbrati čim več denarja, da si res lahko nekaj s tem počnejo. In zato smo takoj vsi trije komiki, pa Zavod za kulturo Maribor, ki je zdraven, so takoj pristopili na pomoč. Katja, se zadovoljni s tem odzivom, konec koncev trije stand-up komiki uveljavljenega, vse slovenskega pomena, pridejo dejansko za vas, gasilce iz Ruš, pomagati, zbirati denar za nujno potrebno opremo? Seveda smo zadovoljni, sploh nismo pričakovali, da se bodo odzvali v takem velikem številu. Kot rečeno, sama prireditev 29. ob 19. v športni dvorani Ruše, ta konec tedna, torej, če smo čisto natančili, je veliko dela z organizacijo takšne prireditve. Gasilci ste bolj usposobljeni za reševanje človeških življenj, gašenje požarov in premoženja. Kaj pa, ko se je treba loti takšnega projekta? Ja, lotili smo se ga skupaj. Pa tudi dosti občanov nam pomaga, pa Zavod za kulturo Maribor predvsem. Kako ste nasplošno dejansko gasilci v Rušah zadovoljni z lokalnim okoljem? Ko se tako nasplošno pogovarjamo z ljudmi na terenu, pravijo, da vam še najbolj zaupajo v primerjavi z vsemi ostalimi službami in štancami, ko je treba dati kakšen evro za nabavo opreme, za usposabljanje. Ja, to bi jaz rekel. Hvala Bogu, da imamo občane, ki nam res pomagajo, ko pridemo, ko nosimo kolendarje, nam prispevek daje prostovoljen. To je zelo velik finančni zalogaj, ki nam ga oni omogočijo. Zato bi se tudi vsem občanom zahvalil, pa vse bi še jaz povabil, prite na dobrodelno prireditev, pomagali nam bote.
Tako v soboto, kot rečeno 29. tega meseca v športni dvorani Ruše ob 19. začetek. Martina, kaj pripravljate? Običajno pri stand-up komikih po eni strani nikoli ne veš, kaj te čaka, veš samo na koncu to, da te bo vse bolelo od smeha. Na to računamo, ja. Mi še ne vemo, kaj bomo počeli. Jaz vem, da pridem tja, to bom, ne glede na koliko bolno bom, pridem. Mogoče okužim publiko, ampak nič hudega. In trije bomo in smešni bomo, to zaenkrat to vemo. V kakšnem vrstnem redu pa na kak način pa nam še ni čisto jasno. Zdaj bo publika tudi zelo varna, konec koncev gasilci usposobljeni za pomoč v takšnih in drugačnih zadevah, tudi prvo pomoč oživljanja, če bi prišlo slučajno do prehiperventilacije zaradi smeha. Da ne umere kdo od smeha, ne? Čeprav je dobra referenca, to sem jaz zapisala kar. Grega, kaj dejansko računate, da bi lahko s tem denarjem nabavili? Kaj je tisto, kar najnujneje potrebujete ruški gasilci? Najnujneje, trenutno smo v fazi nabave novega vozila. Žal naš tam je že preveč star, sploh tehnologija šla tak naprej. Z tem avtom bomo pridobili toliko opreme, ki je sedaj nimamo, da bomo predvsem manj škode pri posredovanjih. Varnost naša, varnost posadke pri prevozu, ker to avto je že prestar, pa tudi nekaj kosov zaščitne opreme si bomo nabavili. Pa rečte, kolikšna je vrednost avtomobila? Dejansko rešuje življenja. Zdaj vam bom tako rekel, malo bo smešno v celi Sloveniji, ampak vemo, ene punce so tiste, ki po domače rekel na pleh neki Ferrari. Ta vrednost je dosti več od Ferrarija, to je okoli 240 tisoč, osnovna avto plus oprema, vsa. Ampak vseeno, ko gre za reševanje človeške življenje, to... Nič. Nič. Tako, preden nadaljujemo z našim pogovorom, še enkrat povabimo to soboto v Ruše ob 19. kot rečeno dobrodelni stand-up za ruške gasilce. Čas za nagradno igro. Podjetje McDonald's je danes priskrbilo nagrado za vas in sicer darilna bona za zajtrk v McDonald'su. Zraven bomo priložili še dve vstopnici za festival komedije v Pekrah in sicer za predstavo Burka o jezičnem dohtarju. Tudi ta bo to soboto 29. marca ob 19. v Kulturnem domu Pekre. Tam boste vstopnici tudi dobili. Nič 90 93 60 32 je telefonska številka profesorja Becednika. Da izdam, sprašuje nas po besedi za izraz obraza, navadno raztegnenih ustnic, ki nakazuje na veselje, dobro počutje, radost. Po kateri besedi nas sprašuje profesor Abecednik. Lep pozdrav, kdo je z nami? Dobar dan, želim. Dobar dan, vaše ime? Julija, iščemo torej besedo za izraz obraza, navadno raztegnenih ustnic, ki kaže zlasti veselje in radost. Črka M, kot Maribor, pa je že razkrita. Katero črko nam dajete naslednjo? C. Kako C? Ne kot C, Sonce. A S kot Slovenija? Ja. Poglejmo, kaj pravi profesor Becednik na črko S kot Slovenija. Pravi, da je v tej besedi. Katero črko nam dajete naslednjo ali boste kar ugibali? Iščemo torej besedo za izraz obraza, navadno raztegnenih ustnic, ki kaže na... Na smeh. Tako, na smeh je pravilni odgovor. Dva bona za zajtrk v McDonald'su in dve vstopnici za predstavo Burka o jezičnem dohtarju, za to soboto ob 19. v Kulturnem domu v Pekre sta vaši. Lepo se imejte in uživajte. No, sicer pa kot rečeno, to soboto ob prav isti uri na drugi lokaciji v Rušah v športni dvorani, tudi ura in pol smeha, dobrodelna stand-up komedija za ruške gasilce. Martina je že rekla, da še ne vejo, kaj bom, ampak vsekakor bo fajn. Ne? To je vedno v družbi stand-up komikov. Martina, prej si že sicer dejala, da radi priskočite na pomoč stand-up komiki, namreč odzovete se na takšne in drugačne prošnje in pozive. Pa vam je kdaj težko? Ne, nikoli. To se mi zdi, da sem imela veliko srečo v življenju in če lahko kakorkoli pomagam s tem, da pridem in napravim svoje delo, naredim to z veseljem. In seveda, ko gre za gasilce, ki ste nam vedno pripravljeni priskočiti na pomoč, je še toliko večje veselje. Bo možno videti tudi vašo gasilsko opremo, da še koga navdušimo, ki pride poslušati oziroma gledati same stand-up komike. Boste razstavili ob športni dvorani v Rušah tudi tega oldtimerja, ki bi ga radi zamenjali?
Ja, ni še oldtimer, bo pa definitivno, bo vsa oprema naša prisotna, koliko bo le možno. Super. In kot rečeno, boste zelo na varnem, gasilci bodo poskrbeli za to, stand-up komiki pa, da boste nasmejani. To soboto 29. ob 19. v športni dvorani v Ruše pokalo bo po šivih od smeha, obljublja Martina in pa njeni kolegi, namreč Tanja Kocman in pa Nejc Petek bosta še skrbila za dobro voljo. Gasilci pa vam bodo pokazali vso opremo, ki jo premorejo v upanju, da bo čim prej tudi kaj nove zraven, da bodo lahko bolje zagotavljali varnost in opravljali svoje prostovoljno poslanstvo.